Živijo in lepo pozdravljeni na mojem YouTube kanalu. Najbrž se sprašuješ, zakaj imam mastne lase v videu. Odgovor na to vprašanje je, ker si bom itak zaglavmila in potem bom potestirala tole Moroccan Oil Color Depositing masko v barvi Rose Gold. Ja, basically se bom pobarvala na roza. Nimam okej zgubiti, itak se na srečo spere in zaradi tega razloga sem v bistvu si tudi nedolgo nazaj naredila pramena, zato da sem si malo posvetlila lase. To dobiš drugač in na shopu od Med in Mleko, na Notino tu in tako naprej. Jaz sem vzela sicer tole, mislim, kao za enkratno uporabo, tole je stalo 7 evrov, kar je nekaj kar veliko, ampak ja, v bistvu vnotr ima samo 30 ml. Jaz upam, da bo to dovolj za moje lase, sicer imam dosti kratke, pa take tanke, tako da se mi zdi, da bo dovolj, ampak sicer jo prodajajo za skoraj 30 evrov na pač tisto prav celo embalažo, kaj ne 200-300 ml. Tiste pa je za več uporab. Drugače je to, evo, Temporary Color Deep Conditioning Treatment, tako da ne bi bilo istočasno in maska in pa pač neki taki pigmenti, ki se sperejo po par pranjih. Ven. Ja, ne vem, poletje je čas za eksperimentiranje in kdo ne bi imel roza las, ne vem. Jaz bi jih imela. In jih bom imela, zelo kmalo. V bistvu, kako to narediš? Najprej si bom umila glavo, šamponirala, umila glavo in potem bom s brisačo osušila lase in potem bom nekako mogla takole sekcije narediti in postopoma tole v bistvu, bi rekla, umasirati v lase in pustiti gor 5 do 7 minut. Pač pustiš kakršno intenziteto želiš, dlje, če želiš močnejš, manj, če želiš bolj nežno. In potem speraš. Cool, a ste ready? Evo, če se bom zdaj glavo mila in damo gor. Evo, tole so moji laski prej. Dost svetli. In ja, seveda pa ta maska je primerna samo za pač bolj svetli lase, a ne? Tako da, ker na tem me ne prime. Glava je umita. Who is nervous? Who is nervous? Nervous, nervous. Žučen, žučen, žučen. Just ne. Ok. Seveda spet tale razvlaževalec razvlažuje. Imamo. Štoparica časovnik. Glej, se če bo malo šekast, bo pa šekast. Nice. Superca. Hitro delati, malo govoriti. Seveda, ker je Nina legendica, ona ne briše materijala iz svoje SD kartice in potem iz mojega prostora. Sploh ni problemčka, nič ni se zamudil v bistvu. Pa nasploh je kaj roza tole. Ne, se malo zgleda roza, malo zgleda tudi neenakomerno, tako da super. Pač malo dimenzije in to. Jaz sem si v bistvu potem, kaj meni crkala kamera, samo izključno dokončala tele zgornje laske. Moč se gledala malo biti, takole samo po svet. Počesala sem si, 5 minut sem počakala, ali pa ne 6. Mogoče bi mogla dlje pustiti, se ne vem, ali dobro, le za prvič. 5 minut sem pustila, počesala sem si lase in zdaj smo tukaj, kjer smo. A ja, pa sprala sem si, obviously. Sprala sem si z las, zdaj si bom posušila in pokažem rezultat. Evo nas. Nekaj je. Meni se ti je dosti cute. Ampak ja. Takole. Takole je v spoti še najlepši.
nimam pojma, kako sad izgleda. V glavnem, stvar je taka, ja, definitivno je malo na to ruziko, ampak definitivno po moje premalo barve za tudi mojo dolžino, tako da res ne vem točno, za koga je to, mogoče to za nekoga, ki ima kratke lase. In mi je kar malo žal, ko drugače gre v pravo smer in klev spod se vidi, kaj je bilo najmanj časa, mislim najdelj časa, da je najbolj taka lepa. Tako da ja, definitivno si bom sam še dokupila to barvo in si kar še enkrat naredila, ker mi je ful všeč, tako res mi zdi, da je v pravo smer. Ampak ja, zelo soft, po drugi strani pa fajn, da pač nekak je tak postopna sprememba, da ni zdaj ono, da sem pa čist roza. Ampak ja, po moje rabeš ful več barve, pa še dlje pustiti. Tako da, to je ugotovitev, dlje pustiti, ne vzeti si čas, ker se dejansko ne prime toliko hitro. Jaz sem recimo ful hitela tle v sredini, po mojem tle spoh nimam nič. Ozo ful malo. Ful sem hitela, uno, da bom ful hiter si pobarvala. Ne hiteti, počasi, da je res po še manjših sekcijah, dlje pustiti. In ja, definitivno tale ena ni dovolj. To je kar nekaj smo se naučili in vse en luškeno spremembica. Sigurno si bom kupila še eno ali pa kar un Justin Pink od Medin Mleko, ne vem, kjera znam, kaj je, ampak dober začetek, malje ta njansica in to je to. Hvala, da si pogledal ta video in se vidimo kmalu. Čau!